Ne, pa vedno, ko sem gledal, mi je bilo boring box. Ja, box je imel neko, veš kaj, box je tudi imel neka obdobja, ne, ki je bil bolj popularen, manj popularen, ki je bil bolj atraktiven, manj atraktiven. Veš kaj mogoče probi, Klemen, če ti bo všeč? One Championship. To je pa ruska, ne? Ne. Mislim, ameriška. Da ni ruska, mislim, da je tudi ameriška. Malo večji je Octagon. Ne, mislim, da je Octagon isti, ampak je samo stand-up. A ne smejo na tla? Ne. Če padejo na tla, jih poberejo. Mislim, da je na tleh tudi. Ne, ni nič na tleh. One Championship mislim, da ni nič na tleh. Ali pa saj te, kar sem jaz gledal, ni. In je stand-up je full boljši. A veš, če ti paziš, da te bo en zbal. Ja, ful stvari ne moš delati v stand-upa. Če pa samo stand-up, če bi samo primerjal UFC stand-up, da ti One Championship, recimo fighti stand-up je ful boljši. Mislim, ful več stvari, ful več se tepe, tako kule. To pogled, če ti bo zanimivo. Ja, bom čeknil, ampak sem videl, da mi UFC včasih ni bil zanimiv, zdaj mi je pa zanimiv zaradi tega, ker poznam fighterje. In ko se ti spustiš noter, pa veš, en je bil enkrat dober, ko si gledal in se ga zavedno zapomniš, pa še en, pa ona dva zdaj med sabo. In to je taka negotovost, a veš, dva, ko veš, da sta ful dobra, a veš, tak excitement mi je, no. Tako da to sem pa res zdaj začel gledati, to je edini šport, ki ga gledam. Pa ful je dober, ker je enkrat na mesec mi vzeme pol ure, 45 minut. Ne. Tako da to je ful... pa še v moj lifestyle. Mogoče lifestyle mnogih ljudi, ki zdaj smo na hitro. Ampak ko gledaš TV, ti stojiš zraven, pa tudi ti probaš kak punch narediti, pa tako, kak bi jaz. Ja, ne, veš kaj? Si zelo pasiven pa gledaš. Ne, čutim pa adrenalin čutim. Ja, in me tako ful mi je dober. Strela ful stvari. Ker je toliko intens, ker ne veš, kaj se bo zgodilo naslednjo sekundo. Ne. Pa tako na tesno gre. Na zadnje je bil en najboljši fajtov, kar sem jih jaz gledal. En je branil svoj naslov, en je bil challenger, mlad, en iz LA-ja, tako, njegova zgodba je res tako crazy. In vidiš, koliko si želijo oni ta pasne, koliko on cel live posveti temu. In zdaj prije pač fight, on dva se fajtata, prvi 2 rundi, full se fajtata, tako res v glavo. Tretjo rundo, ta, ki je branil naslov, njega na tla, in ga do konca začne in glih, da bo sodnik ustavil, zvonček. In ga reš zvonc in pridejo njegovi team memberi in morajo ga dvigati na stol gor. In jaz mislim, ok, zdaj bo pač še ena runda, to bo še par sekund in je konc, ker itak model ne more niti hoditi. In prije še zdravnik in tako mu reče, hod proti meni in on tako se mal... Opoteka. Ne veš, koliko prstov imam, on tako neki zavlačuje, a veš, da bo prišel k sebi. In pove, koliko prstov, pa tako on zdravnik, ajde, naprej. In še 2 rundi on odfajta se. Ja, to si pa pogledaj. To je pa, nisem mogel verjeti. Podoben je bilo tudi zdaj, tale Wilder je bil dost stepen in njegova zdaj ta vrlina se je pokazala, da mislim, to ne pade zlahka. Ne, to je... A to je ta Gypsy King je Fury. Wilder je črnc. Okay. Mislim, noro. Res dober fight. Fulje, mislim, jaz sem se zaljubil v fight, ko sem toliko časa bil na Tajskem in tam v teh klubih imaš ti te Tajce, ki živijo, ampak res živijo samo okoli tega. To meni, on živi v džimu, kuhno ima v džimu tam. Ja, zadnji WC kopanca, vse tam. Pomaš v zadnji enega petelina, ki med vikendi se hodijo fajtati s petelini. Ja, to je to. Life of a warrior. Ne? Ja, in ti prideš tam k tem tipom tako 8 zjutraj in on že tam redi in on je do polnoči tam in oni so stari te modeli, tam sem živel na Kolanti, nek otok na Tajskem, pa sem v nekem klubu treniral zjutraj pa zvečer, oni so bili skozi tam in med vikendi so imeli real fighte, modeli stari 60 let, 50 do 60 let, ampak to so komolci, kolena, to je tako nahat. In oni tam skozi okoli tega in je ful hit padeš noter, ker v bistvu vidiš ta passion, ki ga oni
in passion in na eni strani ta kraft, ker so oni res... Ampak to je kaj, tajski boks? Tajski boks, ja. Ker so da res sebe not 50 let. Ampak ti treniraš pa jiu-jitsu? Ne, tajski boks. Tajski boks. Ja, tajski boks. Jiu-jitsu bi rad, brazilski jiu-jitsu bi rad naslednjo. Ja, sem že vmes, ampak nismo hkrati. Ja, jaz sem tudi jiu-jitsu. Ja. Jiu-jitsu ali brazilski jiu-jitsu? Brazilski. Aha. Nisem vedel, da sta. Ne, nista. Jiu-jitsu je japonska stvar, pol je pa v Braziliji se malo zmešalo. Ja. Ne, sploh ne, če v Braziliji je pač ta Gracie. Gracie, ki je ustanovitelj, je izumil, mislim, ne vem, aj kaj vzel, to se ne spoznam. No, glede na to, da je ime. Ja, lahko da kaj je. Ja. Ampak jiu-jitsu mislim, da je zelo velik, da je dosti več nekih metov v stoje pa to. Ja, mogoče bom kaj tazga začel. Zdaj mi je ta gym super, pa to se moram malo navaditi. Pol pa naprej. Kaj. Ja, v tej YouTube ameriški sferi sta zdaj itak videla, da je popularno, da se YouTuberji med sabo fajtajo, tako da jaz se bom pozitivno odzval, če boš kadarkoli challengeal. Ja, mi dva? Ja, mislim, mi smo po moje skupaj, mi moramo tudi drugim podcasterjem. Ampak 3-3. Brez rokavic. Brez rokavic, ok. Tomaš, kar ti povej, kaj bolj veš. Ja, mislim, te street fighti, nek kanal YouTube je, mislim, da so Švedi to, ki se tepejo tako, street fight, brez pravil, tam neko ograjo dajo okrog in se na nekem parkirišču ali pa v neki hali zapuščeni. Pa rešilca prej pokličejo, da je doktor zraven. Ja, tega imaš ful, ja. To so neki huligani, veš, ki se tepejo. No, to kulturo boksa brez rokavic imaš v Angliji najbolj razvito, pa imaš v Rusiji imaš... No, to sem hotel reči. Ja, to itak, na Rusiji je pa to, ja, 3-3 ali pa 5-5, to je pa sik, mislim. Ampak oni brutalno, imajo rokavice, to je kao UFC, iste imajo. Ja, ampak, a veš, 5-5, ja. To je med tako, ko en zgubi, to je taka premoč. Ja. Mislim, nima šans, to je lost. Ponavadi je v bistvu, se čaka do točke, ko je 5-4 in pol je že, pol ko ne konc. Ampak se fajtajo pol še. Ja. Pa 1-3. Ja, crazy. To je res. Ja, jaz sem pa v boks, nisem pač nikoli nobenih teh borilnih športov. Da sem se pa nad boksom navdušil, je pa v bistvu zaslužna ena igra, ki je bila na PlayStation 3, Fight Night Round 4. To sem tudi jaz igral. Se je imenovala. Ne vem sploh, kako sem prišel do tega, ampak v tej igri je bilo taka dobra mehanika, v bistvu je bila fighterska, kjer si spoznal te osnovne bokserske udarce in pol je bilo tako, v bistvu ti si imel health, stamina, pa še nekaj je bilo en ta bara, ne. In res s to igro si začel razumeti, zakaj je to sweet science. Veš, kaj boks se imenuje nek ta ime, da je to sweet science, ne. Ker rabiš res ful taktično pristopati, ne. Ker ti si, ja veš, tam si ti pač, ker si izbral tega svojega fighterja, če si ti šel na polno, ne, si se pač zmatru. A veš, tako, začel si v bistvu razmisliti strateško o fajtu, a ne. In ja, boks mi je zato v bistvu ful, ker je tok strateški, ker se mi zdi, da UFC je bolj, da je bolj brutalen, pač bolj agresiven, bolj hitrej v bistvu pride do tega, da je en na tleh in je zelo težko že pol iz tistega položaja iti ven, ne. Tako da boks mi je zaradi tega mogoče, ker je malo bolj, ker je tako, dokler stojiš je fajt, ker pa ti padeš je pa konc, ne. To mi je nekako bolj, mi je bolj všeč, no, mi je bolj všeč, tisto UFC, ki je na tleh. In tudi bral sem ful eno dobro razmišljanje, ne, da
ti itak v street fightu nočeš nikoli biti na tleh. To je najslabše, ne? Ker ponavadi street fighti tudi niso 1-1. So 1-3 ali pa neka taka situacija je, ne? In ne bi bil cilj vedno, da ti ostaneš. Ali da ostaneš vsaj toliko, da lahko zbežiš, ali pa vsaj toliko, da se nekam zrineš, ne? In UFC je pač, ta UFC profesionalni je pa tako 1-1 do konca. Ne? V bistvu ni toliko, vse vem, da je dosti pravil, ampak se razlikuje od boksa lih v temu, ne? Da pa v UFC lahko padeš in si pač na tleh in se na tleh fajtaš, kar se načeloma ne bi dogajalo. Ne? Ja, mislim, ampak Zakaj ne? mislim, prve glih to... Ne, to se ne bi dogajalo zaradi tega, ker street fighti so tak setting, da ti boš zelo težko enega človeka tepu na tleh. Čakaj, da povem do konca. Ker je tam še nekdo, ker si pol rataš ranljiv, a veš, ampak samo ta situacija. Se konča na tleh. Ja. Skozi zmeri se na tleh konča. In lahko tudi nadaljuje. Ja, ampak to res lahko je, če je res 1-1, pa ni nobenega zraven. A veš, ker čim si ti na tleh... Ampak vsakom primeru boš padel dol. Ja, ampak čim si ti na tleh, pa si fokusiran samo na tega svojega nasprotnika, ki ga bombaš, ti nič se ne zavedaš okrog, ne. In en preteče in te v glavo brcne. You're done. A veš, mislim, to je ta model, ki je napisal ta nek članek, se mi zdi, da je ful dobro argumentiral, da UFC fight je pač, to je res pač ta šport, ki so si ga zamislili, ne, pač oktagon in sfajtita se, a ne. Boks se pa razlikuje v tem, da je res sweet science, da moraš malo bolj strateško iti v fight, ker ima lih ta pravila, ne, da pač padeš dol do konca. UFC ima tudi full pravil, to ni street fight. Vem. Najbližje street fight, recimo. Ma veliko pravil, ampak se pravim, pristop, že to, mislim, da v UFC-ju fighteri ful bolj agresivno začnejo. Ni nekega ful taktiziranja. Ne, odvisno je. Ja. Čisto odvisno. Eni ful taktizirajo. Ja, valjda. Recimo, vsi, ki so proti temu Khabibu, se fajtali, Ja. ti moraš taktizirati, zato ker če ti zaženeš, pa te on sprav na tla, je skoraj da konc. Ker je on tako dober grappler, ne? To je ful taktiziranja. Ja, ti ja. ne smeš pustiti, da on skoči. Ti si bolj stran od njega, skozi imaš noge pripravljene, da nazaj skočiš, če on hodi. Koliko je dolga runda? 3 ali pa 5 minut. Ne, Kako 3 ali pa 5? 3, vedno je 3. Vedno je 3? 3 runde ali pa 5 rundje. Aha, glede na kaj? Ne vem točno, kako Licenco. določijo. Ne vem točno, kako določijo. In koliko je rund? Ja, 3 ali pa 5. Aha, ne, koliko je dolga ena runda? 3 minute. 3 minute, se pravi, če je 3x3, to je 9 minut, ne? To je full bolj v bistvu intense. Manj je... Ampak championshipi so vedno 5 rund. Okay, ne vem, kako določen. ampak to je full manj, a veš, že zaradi tega, ker je ta fight tako časovno omejen, imaš ti full manj časa za taktiziranje. Sej dosti teh fightov se ne konča z stoppidžom, ne? Z tem, da sodnik. Dosti fightov je tudi... Ne. Prije do konca in sodniki... Tehnično. Ja, koliko si ti udarcev dal? Točk, ja. Kolikrat si ga dal na tla? Kakšen je pa procent, če mogoče veš tako, če vzamemo 100 fightov v UFC, koliko jih je res, da ni bilo knockouta? 50-50. A 50-50? Ne, to bi rekel. Ja. Doskrat gre do konca. Doskrat gre do konca. Okay. Sploh te 3 minutne. Mislim, UFC je izhajal iz tega, ne vem, če kaj poznate te prve UFC fajte, kaj je. Ja, na YouTubeu so, ja. UFC 1. To meni, v osnovi je to zgleda tako, ne. Prvi UFC so dejansko v ful zveznih državah imeli prepoved. Niso smeli organizirati kot splošnega fajta. Za tiste, ki ne vejo, UFC pomeni Ultimate Fighting Championship. Tako. Se pravi. In prvi ta UFC, takrat še ni bil ta Dana, ki je predsednik, no, pa solastnik, ali je naredil že exit, ali sam en del pras, ne. No, oni so pol našli neko zvezno državo, ki jim je dala dovoljenje, da organizirajo prvi fight, in oni so v bistvu izhajali iz tega, dajmo mi najti razne fajterje in biti ta prvi, ki jih damo v isti ring, da vidimo,
Katera veščina je ultimativna, iz tega je tudi, veš, tako, the ultimate. In, ampak čisto na začetku jih niso niti dajali po kategorijah glede na težo. In ti si imel fajterja z 6 kilami, ki se je fajtal z nekom, ki je imel 100 kil. Te prvi fajti so bili iz tega v bistvu to je zelo nefair. Hkrati je bilo pa ful zanimivo pa teh fajtih videti, ker ti si imel nekoga, ki se sploh ni zavedal ranljivosti njegove veščine, ker se je fajtal samo s folkom, ki so... Karate, recimo karate, ali pa isti primer je, ki se je prvič najboljši ameriški kickbokser fajtal z najboljšim fajterjem iz tajskega boksa. In je on ta prvič se zavedal moč low kickov. Tajci imajo ekstremno močne low kicke. Kaj to je brca v nogo? Tako. Ja. To je brca v nogo, na netrenirano nogo, ena povprečna taka brca onemogoči, da ti na to nogo stopiš še nekaj časa. No in ko so dali, to pomeni nekoga, ki je treniral kickboks, pa nekoga, ki je treniral tajski boks, prvič skupaj, sta še lahko videla, kje so neki blind spoti, ki so jih prej imeli znotraj veščine. In ta Ultimate Fighter, mislim, UFC, je bil zanimiv, ker smo prvič lahko videli, a je karate boljši kot boks, a je boks boljši kot tajski boks. Ko vsak je zase govoril, mi smo superiorni, mi, če bi prišlo do tega, bi zmagali. Sam zanimiv, da so to mislili, to mi je res tako... Zgaj. Ja, se ne veš, a veš, ti misliš... Ne, da je mislil nekdo, ki ima 6 kil, da lahko 100 kil ne to, ampak bolj so se veščine med sabo fajtale. Ja, onka karate cel life mislil, da je karate recimo full... Ja, ultimate. In oni imajo tam nek kick, ki so mislili, da s tem kickom bi razbili vse in pa so videli, da na tajskem je pač simpelnim obran ta kick, recimo. No, ampak kaj je bilo ful zanimivo, da zelo veliko prvih UFC-ev, ne vem koliko, je zmagal predstavnik BJJ-ja. Brazilian jiu-jitsu. Ja, to pomeni vsi bokseri, vsi karkoli, so padali na praktično iste fore. Od tega tipa, ki je sin od ustanovitelja BJJ-ja, tudi nek Gracie, ne vem kdo, ki je dejansko bil po teži, zelo lahek, pa mali, in on se je boril s kimonom. To pomeni, folk je lahko njega primal. In če lahko ti njega primeš, je to pomeni za nasprotnika lažje. To pomeni, on se je fajtal proti nekom, ki je imel 100 kil, pa bil je brez majice, to pomeni, nikjer ga ne moš primiti, in še vedno jih je dominiral. In tam je pol BJJ dobil na svoji popularnosti, ker folk prvič videl, nekdo, ki je imel manj kil, je te neke boxing champion, ali pa ne vem, če že takrat sploh bil ta MMA tako znan. No, iz tega po MMA pa se razvijo, ker so pol te, ki so delali stand-up, rekli, če jaz ne bom na tleh se znal ubraniti, ne bom imel šanse. Sej meni je glih zaradi tega UFC boljši. Vse to, kar si ti govoril glede boksa, mi je glih zaradi tega, ker jaz vem, da katerkoli od teh bokserjev bi prišel v realno situacijo, 1-1 z nekom, ki je v UFC-ju full dober, praktično nima šans. Brcanje, že toga sebe totalno, boksarja, pa na tla. Bolj to na tla, če bi to stopnje, ti ga v bistvu lahko malo brcaš v noge popustijo, daš ga na tla, pa ga pa zadavaš. Bokser nima v bistvu nobenih... Ja, boks je čist drugo. Čist drugo je. In z tega vidika je meni bolj zanimiv, ker se mi zdi bolj realno. Tako. Jaz sem sem to kdaj govoril, jaz sem 2 fajta na tajskem. Kako zgleda fajt v razvitem svetu, zgleda tako, da ti se mesece vnaprej zmeni, s kom se boš fajtil in pa se pripravljaš na to. Kako zgleda te fajti na tajskem, da jaz hodim enkrat, ne vem, če stiklen, kdaj je bil na tem, Kopipi otok. Kopipi je nek party otok. Mislim, da se Fifi. No, ne vem. Je nek party otok na tajskem in jaz si dan gor že tako srajco, da šel ven,
In na poti do diskača me ostavi ena promotorka in tako reče, do you fight, sir? Pa je tako, ja, malo se. Pa je tako, ok, come with me. In me odpelje noter in mi tam praktično reče, če bi imel fight čez 15 minut. In jaz tako, ja, po teoriji lahko, mislim, mogo biti nazaj, se preoblečeš, pa tako, ne, ti bomo mi dal, tako, majčko, pa hlačke, vse, ti se sam fajtat. Jaz ko 15 minut, dobro, lahko se ogrejem, pa jaz ko, ja, proti kom pa tako oni, surprise. Pa jaz ko, ok, a bomo šli saj na težo, pa tako, ne. Tako, sam se... Zakaj bi to rekel, ja? Meni tudi ni čisto jasno, ampak ja. A so ti dal cash? Ne, zmagovalec dobi bucket. Bucket z alkoholom. In jaz itak ne pijem, tako da sem bil tako pač tank za ta bucket. Mogoče to ne bi rabo povedati, ampak no, nadaljuj. Ja. Povej, kaj se je zgodilo potem? Ja ne, mislim, valjda nisem mogel reči ne bom se šel fajtat. Ja, to itak ne moreš. Ja, valjda nisem mogel reči Kva? ne. Make sense. Ja, oni so bili tako, ja. Razumem. Upaš, valjda, upam. No, In? Ja, imel sem... Kaj, meni tam pride en Kaj? tajc? Ne, to pa ni, Ti glavo fajta odbije. smo se samo belci med sabo. Aha, ti si proti enemu ircu In pijanem. v bistvu njihov poslovni model je ta ti imaš tam ring, okolje, ne vem, 500 folka, Stavijo na polno. neč stok stavijo, bolj gledajo, lahko da tega, ne, to se ne spomnim. Oni živijo od prodaje pijač pa hrane in praktično iz ulice zastojen potegnejo take idiote, kot sem jaz. In mu dajo bucket. Ja. Ampak samo on mu, ki zmaga. V celem večeru, Ja. 10 borb. Ne, sedko, na fight, saj to. Ker to je tako, 10 evrov tam, mislim, tista pijača. Dobro, no, Cel daj, povej bucket je 10, zdaj, ja, a cel si bucket. zmagal ali No, ne. ampak najbolj skeč je to pomeni, da ti se fajtaš proti nekom, ki ne veš, ali ima nič izkušen, ali pa najjači fajter iz ne vem tako, kot. a ne? Surprise, ja. In jaz to pomeni, jaz dam te njihove hlačke gor, majico, se pač tam delam Malo stretching. ja, tako filmsko, roki pizda sem bil tam. No in pa vstopim v ring in nasproti stoji nek fant, par let mlajši kot jaz sem 25, ne, 22. In on tako najbolj zdefiniran tip. Tako, ne six-pack, ampak 8-pack. Ja, veš, on najbolj tako je. Jaz kaj rekel, 90 kil, pa tako zdefiniran, tako 6% maščobe. Jaz kot dem, I'm gonna die. Pa sem rekel, ok, itak me do mene pozna, tudi če on me začne dominirati v prvi sekundi, pač bežim vam, pa se predama. Valjda ne bi šel zdaj glih do konca. Ampak sem rekel, ok, vsem pa vem nekaj, že psihološko tiska dominira prvih par sekund, mu pomaga to za naprej. Sem rekel, vsaj prvih par sekund moram jaz dominirati, če ne fizično, psihološko njega. Ja, razen če on to tudi ve. Ja, kar, ja. Ja. Ja, no, in jaz sem bil tam sam, bil sem predzadnji dan mojega potovanja in sem si tudi tako rekel, če se poškodujem, grem itak domov, pa tam v bolnici. Ja, ali pa v bolnico, kle, na Tajskem pa malo podaljšaš svoje tri. No, win-win. Ja. Win-win. No, in Ne vem, če bi zavarovalnica to krila. ja, ne, to verjetno ne bi. Kaj si delal, ja. Za en bolj sem se fajn. Ja, za bod se fajt pred publiko. No, in, Na respiratorju to. no, in ta sodnik označi štata, ne, in jaz preletim in iz prve v bistvu sfejkam, da bom šel v punch in v bistvu naredim high kick in on mal iz tega šoka spusti gat in jaz poln high kick direkt v glavo noter in ti pade po tleh, ta punca njegova preleti gor in na koncu vem, da ta fant ima nič izkušen, ampak je punca bila tako, da se predfajtat. A meni je Kakšen on... je bil seks s to punco, ja? Ne, super, fajn. Dobro, v Ja. Ampak sem pustil, da ta fant gleda. Prvezu si ga da gledal. Tako, tako da ta prvi fight je bil slab iz tega, da je v bistvu tehnično, v bistvu on ni znal, sam zgledal je na bit in sem jaz v bistvu ga precenil in v bistvu nisem ga poškodoval, ampak bilo mi je bed, če bi vedel, da nima toliko izkušenj, ne bi šel tako nahat. Drug fight
sem imel pa sem tako... A ja, ti moraš turnir zmagati, da dobiš bod? Ne. To je bilo za tisto noč vse. Zdaj pa postal pro. Dobim Kao, ok, moj bod? Oh, no, sir. You need to win the tournament. 30 fightov. Ne, bolj jaz ta bod dobim ga tam, da med oboževalke in pogledam naprej žudat. In naslednji večer, ki je bil pa zadnji dan, se ka, ajde, grem še enega. In pogledam, jaz, zdaj mi niso oni ostali. Sir, do you fight? Ja, of course. In naslednji dan pride pa en 10 let starejši Rus, s tako tipično rusko postavo, ki je tako mal vampek, močen, ampak veš, da je žval, da je tako tank. In že po stensu vidim, da je bokser. In po parih zamahih vidim, da je precej boljši bokser kot jaz. Se v bistvu sem spremenil strategijo na low kicke in je praktično cel fight bil precej beden. On je skozi dobil po nogah in na koncu pač ni mogel stati in to je to. Ampak tehnično sem pa zmagal. Bravo, Jan. Tako da za poslušatelje lahko rečemo, da imam 100% win ratio. Ja, tako. Bravo. Nihče niti na Tajskem ni mogel premagati. Noro, res. Izjemno. Ja, tako da. No, Ja, jaz sem pa enkrat, se ne vem, sem to govoril, sem uletel v en diskač, tak najbolj moralno sporen place v mojem življenju, kjer je bil pa ringside, se mu je rekel. In not je bil ring in midžeti so se fajtali, ti si pa stavil. Tako da, jaz sem full zmagal stavil. Ful si mi je zdaj spodno, samo ko sem videl, da mi stave laufajo, sem... Ne, pelali so nas ven, to je bilo tudi v Manili in prijemo ta lokal in tako prostitutke okoli in okoli, v sredi ta ring, midžeti se fajta z velikimi rokavicami, pol pa midžeti grejo stran, pa dajo tako cel polovinil čez ringside, pa dajo olje in pa se punce fajtajo v olju. No, tako. Da malo drsi. Tak res, prav tam sem bil, pa sem tako, zdaj pa ne vem, če sem bil v bolj izpirjenem placeu na svetu. Tako. Vse, kar je bad, je tam bilo pač skupaj dano. No, tako da. Nisem niti toliko živo, no, ni mi bilo toliko fajno. Sam si vzel gold membership, ne? Ja, gold membership. Ja, v ringside, ja. Pa kaj, zdaj ste imeli live streame? Kaj? Med COVID časi. Ja. Ja, kaj si kupil ta gold? Ja, da lahko gledaš. Ja, da to potrebo zadovoljiš, kaj rabiš. Ja. Ne, jaz sem imel full, jaz sem imel full, tako, na začetku 20-ih, nisem bil nikoli agresiven, ampak sem bil parkrat v situaciji, pa dejansko nekaj sem jaz bil agresiven, ampak ali je čist neko naključje bilo, bolj iz tega, da sem veliko svojega časa, ki sem bil star 20 pa do 25, preživel v diskačih, bil 3-krat v situaciji, ki bila bilo enkrat smrtno, no, ali pa zelo nevadno za moj life. In sem vedel, da praktično sem bil totalno nemočen. Enkrat sem bil na severu Filipinov, ne, veš, kje sem bil? Boracay je otok na Filipinah, tam sem bil. In se pogovarjam z neko punco in kar naenkrat dobim nož. Čutim, da me neki pika in en tip, ki me od ozadij z nožem, ki drži nož na mojih rebrih in mi v uho začne govoriti, I'm gonna fucking kill you, man. In jaz ko please no. in pol, mislim, zvem, da je to neka njegova ljubezen, ki mi je on hotel tisto noč, in zdaj, ki se je z mnou pogovarjala, je on padel ven, šel domov, iz diskača domov, pač nazaj z nožem. Kako si se to zvedel? Ja, medtem, ko se je on odločil, a me bo štihnil ali ne, sem imela ta pogovor. A ja, ti je povedal. Tako, kako minuto, no, meni se je zdel, par ur, ko on meni tako, ja, this is my girl, neki, in jaz ko, sorry, nisem hotel, in on, ne mi zdaj, sorry, jaz te bom tle zaštihal. Jaz sem imel v bistvu 3 take scene, no, v life, in pa sem rekel,
da je zelo nepraktično, če se še to kdaj ponovi, pa jaz ne bi mogel nič narediti nazaj. Absolutno. Ja, sploh, če živiš tako on the edge, ko sem jaz zdaj ne, zdaj sem zelo penzionističen, kaj sem 30, ampak v preteklosti, ko sem že večkrat se spuščal v neke epske scene, ki so bile edgy, je bilo to zelo pomembno. Mislim, se mi zelo pomembno. Wow. Hudo. Ampak sem preživel, če sta se sprašvala. Nimaš tako take full brzgotine? Ne. To nimaš nič pa. Ja. Nisi bil nič na robo. No, ne, od tega dvakrat na Tajskem, enkrat na Tajskem, enkrat na Filipinih. Hodil sem dvakrat na Tajskem. Kaj pa tretjič v Ljubljani? Maribor. To pa je jeba. Ja, stari enkrat. Zdaj sva bila, stari geto. Ne, enkrat na leto sem bil v Mariboru. Enkrat, dvakrat na leto, tako nikoli. Ne, Lampiončki. To je bil nek festival, mislim, ne, če še obstaja. Enkrat na Krškisova tržnica v tle v Ljubljani. Huda scena, tako hud žur. In pripeljal sem sabo velikega ljubljanskega zapeljivca ženskih src, ki ni ustrezal lokalcem, in ko je šel predavč s parimi puncami tam na tem patiju, so se ene 4 skinheadi spravili na njega in imel sem praktično 2 opcije. Zbeži, B, dejta si porazdeli, da bo on dobil pol pa ti pol, in sem zbral pol. Tako da davč od tega, da sem karkoli vrnil, bolj sem se pač nastavil, da je šel fokus sam iz njega še malo na mene, ampak ja, 3krat sem bil tako, da bi lahko bilo ful opasno. Vi se niste spuščali v te stvari? Bilo je veliko tega, ampak ni to. Vsak večer, stari. Vsak večer. Ampak to, kad te punca tepe, to ne šteje. Ne, se me ne. Ne. Ne, dobro.